Če vas vprašam, kakšno fasado ima neka hiša, boste najbrž najprej pomislili na to, kakšne barve je. Nič čudnega, saj so področja v Sloveniji, kjer lahko celo barvno lestvico fasad vidiš na eni sami ulici. Hudomušnost na stran. Fasada seveda ni le vizualni element, s katerim se hiša predstavlja navzven. Je prva obrambna linija pred veliko zunanjimi vplivi, zato nas mora pri njej poleg odtenka zanimati še veliko več. Gospa Colnar-Mikeln, danes je tema fasada. In me zanima, zdaj seveda najprej opazimo barvo in splošno stanje fasade, ampak kaj je tisto, po vašem mnenju, kar odlikuje dobro fasado? Danes so zgradbe večinoma zaščitene s toplotno-izolacijskim sistemom. To pomeni, da so na fasado nalepljene izolacijske plošče ali stiropora ali pa iz mineralne volne, potem pa so obdelane z zaključnim ometom v izbranem odtenku, tudi izbrani kvaliteti seveda. Starejše fasade običajno še nimajo toplotno-izolacijskega ovoja, so pa pobarvane. Tako da je vloga zaključnega premaza pravzaprav odtenek. Ampak ta zaključni sloj, to je prva obrambna linija, najbolj zunanji sloj. In kaj mora vse zdržati, kaj vsega čaka? Barvni odtenek je seveda zelo pomemben, kajti vsaka zgradba je umeščena v neko okolje in s svojim izgledom in tudi barvo seveda vpliva nanj. Ni pa to edina, niti ne glavna funkcija. Kajti fasadne površine so izpostavljene številnim škodljivim vremenskim in UV vplivom, prav tako tudi vlagi. In prav vlaga je tista, ki je največji sovražnik fasadnih površin. Vlažne površine so idealno mesto ali pa gojišče, lahko rečemo, za mikroorganizme. Na njih se odlaga tudi umazanija. Pa pojdeva kar na konkreten primer. Naprimer, imamo dotrajano fasado, na njej se je nabralo že kar precej umazanije in vidne so tudi razpoke. Kako se, naprimer, takega primera lotiti? Kupim barvo, si sposodim še lestev in se sam lotim tega, ali kako? No, tako enostavno pa to vsekakor ni. Vsekakor je pred vsakim barvanjem potreben temeljit pregled stanja fasade. Stare fasade, kot je že omenjeno, so lahko razpokane, so lahko celo mehansko poškodovane, obledele, umazane, na njih raste lahko plesen, lahko se kredajo, to pomeni, da je vezivnega dela zelo malo in če podrsaš po fasadi, imaš bele prste. In v takem primeru je potrebna ocena in predlog sanacije, pa tudi sama izvedba strani profesionalcev, strani stroke, to so fasaderji. Ti imajo znanje, vejo, kako sanirati, poznajo materiale, imajo orodje in ekipo. Torej, vlaga je velik sovražnik zaključnega sloja. Kaj mora imeti zaključni sloj, da se vlagi dobro upira? Zaključni sloj mora biti prebarvan torej z neko tako barvo oziroma zaščitnim premazom, ki bo to vlago odbijal, ki ne bo dovolil, da se vlaga vpije. Predvsem tukaj govorim o tekoči vlagi, o dežju. Mi smo simulirali tako staro razpokano fasado. Vidite manjše, večje razpoke. Manjših razpok vsekakor sploh ni potrebno predhodno sanirati, ampak jih bo že barva s svojimi lastnostmi popolnoma dobro prikrila in izničila. Iz izkušenj se človek hitro nauči, da skoraj vsaka barva na soncu pod vplivom UV žarkov obledi, ali če se bolj strokovno izrazim, abšlesa. Ali je torej izbira odtenka tudi pomembna, da bo skozi leta bolj obstojna? Če govorimo o fasadnih površinah, ki so izpostavljene zelo močnemu, mislim, da vedno močnejšemu UV sevanju, je potrebno izbrati obstojne pigmente. To so anorganski pigmenti in ti so in UV in vremensko obstojni. Pripravili smo zbirko 450 nijans in prav vse so narejene na anorganskih pigmentih, da s tem zagotavljamo maksimalno obstojnost tako proti UV sevanju kot tudi vremenskim poškodbam. In glavna lastnost je ravno zelo minimalno navzemanje vode, ki pride na površino z dežjem, z vlago, z meglo, z roso in tako naprej. Na ta način je ta fasada zelo dolgo suha in s tem, ko je suha, je zelo malo pogojev, da zrastejo mikroorganizmi in še manj pogojev, da se gor nabira umazanija. Poleg tega jo odlikuje zelo visoka UV in vremenska stabilnost, kar pomeni, da bodo barvni odtenki, tudi sivi, zelo dolgo obstojni in ne bo prihajalo do bledenja fasade.